Velika planina. Simona sva malo naprej od žičnice, od gondole na Veliko planino. Greva si ogledat rudnik, opuščeni rudnik boksita. Danes je 12. marec. Evo, vse že lepo cveti. Imaš zvončke, lepo žafrančke, kronce. Evo, žafrančki lepo cvetijo že. Tudi kronce, zvončke, evo. Kako lepo kimajo v rahlem vetrčku, ha? Kaj to pa že če imaš? Ali ko? Če imaš, ja, lej, če imaš že cveti. Evo, pa imamo že kosilo tukaj. Glej, če imaš, ne ga hecat, evo. Pa 12. marec komaj. To kako fajn po česnu deši. To najprej ga povohaj, ker so tudi malo od zvončkov kjeri liste, tisti so ožje. Lepo po kronc, lepo. Ljudi to. Neč, greva proti opuščenemu rudniku boksita. Pot je lepo označena. Ja, nekam gor. Glej, kaj je pa tu kronc. Vse belo. Noter, glej ga. Glej ti to. Glej ta lep šopek tukaj. Ja, tu je kar lep park plac. Potem pa lepo ta potka gre gor, evo. Kaj je tu, neke dve hiši pa čebelnjak. Čebelnjake imajo tukaj. 1, 2, 3, 4 čebelnjake. Čebelice še spijo. Samo 3 stopinje danes. Zune. Lapuh je tudi že, ja? Evo, mi je dolino. Kar poha imajo teh čebelnjakov tukaj. Gor je še pa sneg na hribih. Tu pa kar fajn naprej, noter, po poti. Tudi jetrniki so začeli cveteti, fajn, gledajte to, lepi jetrniki. En razcveten, drugi bodo pa zdaj, ki ima bolj toplo rata. Gor fajn. Narisano, opuščeni rudnik boksita. Nekje tja gor. Ha? Ja?
Ampak zanimivo, gledaj, nisva se dvignula 20 višinskih metrov, pa več ni nič. Kronc. Kronc tukaj, a ni zanimivo, samo jetrniki pa... Pa telo. Pa telo, evo. Telohi so, ja? Pa trobentice tam malo naprej. Glej, te lepe trojčke, Simona. Zgleda, veter ven obrnil vse. Kakšna velika korenina. No tam pa kamniške vzadaj, gledaj. Ja, ravno. Kokarško sedlo. Zvok se lepo vidi. Grinta od stja gor. Tam, gledaj, ona špička. Štruca. A tist. Aha. Kaj tista špička ven ta gleda iz megle. No, kola puha. Daj sem čaka sončne žarke, da se čisto odprejo lepo, lej, kaj jih je. Tu je en lep oster vink. In tu zdaj prideva do neke skale, ko je v zemlje videl locus map narisana, nakazana, sam nič pa ne piše, kaj bi to naj bilo za skale. A si poslikala tiste lepe trobentice, si? Ja. Ja. Trobentice, kar tako z lista ven raste, gleda jih. Ja, tu bi pa naj bila ta skala, kaj je narisana. Ja, dajmo pogledat. Potita gre mimo. Do opuščenega rudnika boksita. Ta skala mora pa kar zanimivo biti, ko je prav izrecno not narisana v zemljevidu. Kakšen mega molit. Daj, koliko jetrnikov gor raste. Monolit mora to biti nekaj, da? Mogoče ima kakšo energijo sprošča. A to se pa kar spakirava tukaj. Ja. No, tu je na mapi CZ je tudi narisana. Naprej pa pol gre Martin steza. To gre pol na Martin Tour, tja gor. Ja, tu so pa... Pa ta rudnik boksita pol opuščen. Megalitna zgradba, ne? Zanimivo, kaj nič ne piše. Ampak s te strani pa drevesa vem rastejo. Megalita, ne?
Pa se vidi da je sjeverna stranka je sve porašćena s mahom, gledaj. Ta strana je pa čist porašćena do vrha s mahom. Koliko jetarnika u gor raste. Trbentice, jegliće, pa nije benga. Jetarniki. Glavno tuk je gor pride. Da pa grevo naprej. Proti opuščenemu rudniku boksita. Evo. Na to skalo se bomo pa pozanimali, kaj je to tudi narisano izrecno v zemljevidih. Evo, tega monolita lepo gor. V tej stezi. Ja, vhod na to stezo je malo težji, zato ker je vse zrušeno. Pol pa že gre. Gle, kaj je čemaža tukaj že. Zdaj to. Gle, kaj je čemaža. Super. Aj, tu pa niso noč preveč spucali. Ampak narava se prebuja in kar lepo raste, če glih je drevje porušeno vmes. Evo, spet kronce, gledaj. Čiha. Čiha. Na zdravljot. Na zdravje, evo. O, aj, koliko je teh gob gor. Pa tukaj, lej, sama goba. Goba na gobi. Pravim, gledaj, koliko je teh gob tukaj na deblo. Goba na gobi, gledaj. Svidla ti to, lej. Ni zanimivo. Srček. Skoraj srček, kamen. Evo, tu je pa že voreng zeleno, gledaj. Kva je tega. Pak je narava čist drugačna, kdo to rjavo lise popestri ta zelena barva. Tu pa je kar precej zemlje, drseče, še malo mokre, ki bo po tej strani jed. Se pa kar strmo spenja, ja. Kar lepo speljeno pot, ha? Do Mihovega turna. Je pa kar fajn spenja tudi. Je kar močna tukaj.
fajn požagano, tako da je pot prosta, ker je kar lepo obiskana ta pot. Žona je vklopila štemarco. Dobrega štema. Tam gor pejt. Kar tukaj gor pejt. Ja, kaj je počul drevo. Ja, kje hčeš. Ali se pripogneš, ali pa čez plezaš. To tega še niso uspeli porezati, vidim. Ja, to koliko zdaj na zemlje vidu kaže, bi naj to zadnji ovinek bil. Zdaj pa še enih 100-200 metrov pa bi naj gor bila, koliko piše. Zdaj se pa kar strmo tukaj spenjamo, ha? Daj, kako so že visok. Tako je onih ribiči skoraj, gledaj. Na pol, na tri četrt hribov onih so že. Kje cesta tam čist daleč dol. Pa kaj hodiva dobre pol urce za snemanjem. Pa za slikanjem. Strmina ni kar videti konca. Tu je še pa zdaj so debla podrta drevesa. Čez cesto, čez pot. Ja, sem videl, ja, fejs globoka not, ampak čist oski vhod. No, evo. To bi pa naj bil tukaj rudnik zdaj. Rudnik. Opuščeni rudnik boksita. Tudi nobene table ni. Rudnik je tukaj, samo tudi nobene table ni. Na veliko planino iz doline Kamniške Bistrice vodi mnogo označenih in neoznačenih poti. Najbolj zahodna med njimi je Martin steza, ki se začne pri vasici Kopišča, kakšen kilometer naprej od spodnje postaje žičnice, gondole. Boksit je najpomembnejša aluminijeva ruda, sestavljanje iz večin je večinoma iz aluminijevih mineralov gipsita, bemita, diaspora in aluminijeva oksida, dihidrata, ki so pomešani z železovima oksidoma getitom in hematitom, glinencem, kaolinitom in majhnimi količinami anatasa.
Meščanska korporacija Kamnik, ki je bila lastnica teh gozdov, je prvo pogodbo za oddajo območja v najem sklenila leta 1853, dejavnost pa je ugasnila med obema vojnama. Na kopiščih je bila do druge svetovne vojne manjša tovarna v Avstro-Ogrski, so ji rekli Putz Pulver Fabrik, v kateri so iz boksitne preperline izdelovali štupo, čistilno sredstvo za kovine. Je to voda? To je voda kaplja dol. Pa so to zavese že skor? Če so to že skor zavese, voda. Dobro, da so majhne. Vse pa kar globokno to skopalej. Glej ti to. Op, kada si? Tu se pa konča, gledaj. Tu se konča. Evo te pa toplo. Ja. Tu je zgleda se tudi konča, ja. Tu tudi ni več neč na... O, lej, ne topir. Čakaj. Lej ga. Malo ga nekaj svetiti, da ga noš prestrašil. Joj. Evo vidiš. Pa mušice so tam. O, je pa kumali. Aha, misliš? Lej ga. On ti je lep. Rjavi je. Pa guncu se, bo prebudil se. Ja. Daj te lukne malo, pogledaj, če še kje kaj. Ne, neč ne videti. Pa pa tam se neke ravne luknice videti. E, to, ali je to, to učtemanje. Ne, to učtemanje. To je učtemanje, vidiš. Tle bi pa skor šlo prespal. Gledaj ti to. Zanimivo. Let počas naprej. Kaj, te deske so bolj odporni zadeve. Kje? Te koli. Ne vem, ko je to bilo. Še tu pogledat. To je bilo svetlo, va? Kaj tu? Tu pa ni nič. Gle, kak je tu spohojeno, koliko ljudi je tu že not hodil. Ti videla ti to. Zanimivo. Ja. In to, ko, to so vse tukaj ven skupali pa... Dolnosil. Pa te dolnosil. Zgleda to vse mogne na roke. Ja, seveda, na roke, kaj ni nobene steze velike za kapi buziče, ker to je kaj, to meter, vse skup meter 20, aj če je širok meter 30. Zanimivo je. Evo, 20 metrov, 20 korakov pa so zune. Ja, med komarje. Wow, tako to blešči vse. Ja, kaj je malo voda dol kapla. Zanimivo, gledaj. Kar dobra jama, ha? Kaj smo najdla? Nočni postoji. Ja, evo.
ti gor. Kraški graben. Kraški graben je v megli. Grintavec je tam zadaj. Ga pa greva počasi od rudnika boksita. Greva dol, nazaj. Dignilo se vse za 280 metrov pod tanka sva autopustila. Kar fajn, lep rudnik. Na lepem mestu. Spet je štemarcu vklopila žovna. Pravim, žovna je spet štemarcu vklopila. Hiltija. Tako lejo. To je spet fajn. Dve pa pol urni sprehodek, lepo, evo. Pred mano, da mi bo spod skozi. Ja. Ja, tako je tukaj te lapuhov, lepo spodaj, gledaj. Tako so se zdaj odprli. To jih je slonce, slončni žvar, ki so jih pobožali. To je trubenki se gor, kaj so lepe. Zdaj ti to, kaj je tega. Zdaj to. Vse armeno. Kar je gradi na travniku. Te niso tako velike. Te niso tako veliki cvetovi. Ja, regrat je, samo še ne cveti. Zdaj pa so cveti. Kaj je to za hrib? Vem, to je na ono stran Kamniške Bistrce. Mogel pogledat na zemljevid. Ja, ta hrib bi pol mogel biti Mokrica. Ker je edini tak visok, 1300, pa nekaj čez 1300 metrov, ja. Kaj ostale vrhovi, kaj so napisani, so pa vse manjši tukaj okoli.